Si bil, ko so križali Boga,
Jezus v svojih stiski je prežil neskončen trenutek osamljenosti. Si se tako počutil tudi ti, ko si lovil dih na križu? Klical si, moj Bog, moj Bog, zakaj si me zapustil? A Bog te ni mogel zapustiti. Oče in Duh sta bila s teboj in v tebi, kot si ti v njima. Čutila sta vsako tvojo rano in bolečino. In vse stvarstvo je za trenutek nehalo utripati, ko se je ustavilo tvoje srce. Ustroj sveta se je s tvojo smrtjo prenovil. Samo zato, ker si sprejel in trpel, umrl sem in odrešil vse. Pomagaj mi sprejeti svoj križ, Gospod, da bom zmogel umirati sebi tudi jaz. Da bom zmogel brez otepanja in opiranja prepustiti kontrolo tebi in počakati, da me izlečeš iz stiske s svojo močno roko. Stopam Tvoje srce, Gospod.
Thank you.
čez križa polzi. Hvala ti, moj Jezus, ker si isto mi odpuščaš, če davno pridem se zavi. Ti mi postavljaš ramo, daj me odreši tvoja moč. Prinašam ti vse žali, Jezus, si se spomnil, kako je bilo bivati v očetovi hiši? Ti je bilo lažje prestajati trpljenje, ker si vedel, kam se vračaš potem? Si je križ del lažje ob misli na lepoto večnosti in očetovo ljubezen? Spokojno ljubiš nas, zbrani zdaj slavi.
Tvoje rane za nas.
Smrt premagal si.
beseda, ki že zveni zoprno. Toliko bolj je neprijetna, če se poglobimo v njen pomen. Si, potem te mi. Včasih v trenutku, včasih po mesecih in letih agonije. Gospod, strah me je smrti. Bojim se trpljenja, minljivosti, osamljenosti, niča. Bojim se izgubiti kontrolo, čeprav je tako ali tako nimam. Strah me je, da je tukaj in zdaj vse, kar je. Saj je to edino, kar zaznavam svojimi omejenimi čutili. Moje srce hrepeni po tvoji ljubezni in trepeta, ker imam prešibko vero v to, da je življenje, ki ga poznam, le pred sobo v tvoji hiši. Strah me je, Gospod, tvoje smrti. Ker je ne razumem, ker se vsak dan znova učim, kako umirati sebi za druge v malih stvarih in si niti predstavljati ne morem, kako je umreti vsem hkrati, ne samo enemu naenkrat. Včasih se oprimeš v trpljenja, prikrade vame misel, da si ti vsaj vedel, da je bo tvojega trpljenja konec. Da ne bo trajalo v nedogled. Da te lahko mučijo le toliko časa, preden izdihneš na križu. A potem jo izrine dejstvo, da si svojo smrtjo na križu spremenil ustroj sveta. Da se od takrat naprej vsak dan pri sveti maši rodiš, umreš in spet živiš. Da je tvoj duh v nas, da trpiš naše muke z nami, nas nosiš kot svoj križ v neskončnost. Pritožujem se, da sem sama v svojem boju, med tem, ko ti pod težo mene in mojega križa omaguješ in padaš na neskončno ponavljajoči se poti na Kalvarijo. Ti, vsem vse, nad vsem. Ljubil me na duše.
Yeah.
srce razširja, a jaz trepečem brez moči. Nocu srce razoprezira, da javi se na vak način. Časi mi srce razširja, a jaz trepečem brez moči. Jezus, ti si veroval, da ima tvoje trpljenje smisel. Prosim te za upanje, da ga ima tudi moje. Prosim te za pogum. Prosim te za vero, da me ob smrti ne bo plašila agonija pred izničenjem, ampak se bom veselil, da te končno srečam iz oči v oči. Ohrani me v svoji milosti, da bom ob uri, ko me boš poklical k sebi, lahko razširenih rok stekla v tvoj objem. Ostani z menoj do konca sveta, kot si obljubil. Razsvetljuj me s svojo lučjo, in v Evharistiji daje okus nebeških lepot, ki jih bom nekoč užival s teboj v očetovi hiši. Ostani z menoj, Gospod, podivi.
Ostani z menoj, Gospod.